bomo izdelali še sprej za dezinfekcijo prostora, v katerih bomo uporabili eterično olje čajne mirte oziroma čajevca, lavandina in limone. V stekleničko nakapamo eterična olja in sicer vsakega od eteričnih olj bom dala po 4 kapljice. Eteričnim oljem bom dodala hidrolat eukalipta globulus, lahko pa uporabite navadno destilirano vodo. Zelo pomembno je, da mešanico dobro pretresete in sicer vsakič preden jo uporabite, kajti eterična olja niso topna v vodi. Ta sprej je primeren za vse prostore in za celo družino. Poškropite ga večkrat dnevno po prostoru.